Zaradi ekstremnih naravnih razmer, ki so jim izpostavljene koncentratorske elektrarne, je na voljo izredno malo snovi, iz katerih lahko naredijo premaz za stolp. Na začetku smo imeli na voljo 300 različnih formulacij, katere smo glede na optične in mehanske lastnosti izločevali in na koncu prišli do zmagovalne. Zmagovalni premaz je moral zagotoviti veliko, več kot 97-odstotno absorpcijo sončne svetlobe in mehansko obstojnost. Ta premaz na koncu po termičnem utrjevanju vsebuje le anorganske snovi, in sicer vezivo, ki je podobno steklu, črn pigment in polnila. Ko so izbrali primeren premaz, so pripravili 100 povsem enakih vzorcev, jih razdelili v 3 skupine in testirali v 13 pečeh. V teh pečeh smo poskušali ustvariti enake pogoje, kot so na koncentratorski sončni elektrarni. Vzorce smo obremenjevali pri različnih temperaturah in različnih pogojih. Prva skupina je bila pri enakih temperaturah, in sicer pri 730, 750 in 770 stopinj Celzija, ker pa koncentrirana sončna elektrarna deluje po dnevi, po noči pa se ohladi, smo izvajali tudi ciklične teste, kjer začnemo pri temperaturi 25 stopinj in segrevamo s hitrostjo 8 stopinj na minuto ali 12 stopinj na minuto in segrevamo do temperature 560, 670 ali 730 stopinj Celzija. V peči so dodajali tudi vlago, ki je ponazarjala jutranjo roso v resničnem okolju. V nekatere peči pa so dodajali tudi večjo koncentracijo kisika, da bi pospešili oksidacijo materiala. Vzorce smo testirali v pečeh 13 tednov in pri tem tedensko spremljali, kaj se dogaja z materialom, ali je površina gladka ali hrapova ali je razpokala. Hkrati smo merili količino sončne absorpcije, zraven smo izvajali teste odtrganja in debelino oksidacijske plasti. Po testiranju premaza v pečeh so pripravili vzorce za mikroskopsko analizo. Tak mečken koček se potem ustavi noter v mikroskopa, ne? In potem lahko na površini takih vzorcev si izberemo neko lokacijo, ne, na površini tega premaza, kjer je interesantno, ga zaščitimo z nekom nanosom platine in potem zarežemo z ionskim snopom v globino in potem odpremo presek. In na tem preseku lahko potem vidimo plast barve, plast oksidov, spodno plast kovine in tudi v bistvu progresijo. Se pravi, če je bil ta material staran oziroma izpostavljen dlje časa soncu, se bo ta oksidna plast se pravi debelila, lahko pa, da bo tudi dve plasti nastale. No? In to se na preseku zelo, zelo, zelo dobro vidi. Po podatkih, pridobljenih z mikroskopom, so izdelali 3D model materiala in predvideli, kako se bo material s časoma spreminjal. Ko imamo presek že narejen, se pravi, mi lahko s tem mikroskopom dejansko poanaliziramo na nivoju nekih nanometrov, recimo. Resolucija tega mikroskopa je 1 nanometer, ne? Se pravi, oni fini detalji, ko so pa na atomskem nivoju, pa tu niso več vidni. We were interested in the structure at the atomic and at the nanoscale. And how this affects the properties of the material. By using electron microscopy, we are able to really analyze in detail what is going on in between the layers and on the material after analyzing it for a long period of time. Interesting, we find out that there was some diffusion of these materials across the layers, and this helped us to really predict what would be the outcome in the future for this material that is using concentrated solar power cells.